Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni in dobrodošli v olimpijskem mestu, v mestu, ki diha s športom in kjer se še ptički ženijo po starem, kot lahko opazite tudi na teh razstavnih eksponatih v galeriji. Tako kot na Gregorjevo v Tržiču v Gregorčkih prižigamo ogenj, tako je v soju olimpijskega ognja v Pjongčangu zažigal naš deskar Žan Košir. Današnji dan izkoriščamo za to, da Žanu še enkrat povemo, kako ponosni smo nanj, kako smo ponosni na njegovo ustrajnost, borbenost, na tržiško trmo in pa pokončno držo. Novinarski konferenci bo potem sledil sprejem v starem mestnem jedru, kjer pa bo Žan slišal ne le besede zahvale in vzpodbude, ampak Žan tudi besede tistih najmlajših, ki se zdaj le še skrivajo tam za kakšnim stebrom in jim je nerodno, skratka tistih, katerim je vaša življenjska športna pot ena velika vzpodbuda in pa motivacija. V Sloveniji ga ni kraja, ki bi se lahko pohvalil s tako številčno udeležbo športnikov na zimskih olimpijskih igrah, kot je prav Tržič. 33 športnic in športnikov je že zastopalo barve Tržiča pod olimpijskimi krogi. In po zaslugi enega najboljših deskarjev na snegu na svetu, Žana Koširja iz Pristave, smo na smučarskem zemljevidu označeni kot občina s tremi olimpijskimi medaljami, v kateri živi tudi najuspešnejši slovenski zimski olimpijec. Pričakal ga je že na letališču, pa danes mu bo še najbrž velikokrat segel v roko, več kot ponosen nanj, tržiški župan, magister Borut Sajovic. Saša, hvala. Žan, dobrodošel še enkrat, pa pozdravljen. Prijazen pozdrav tudi vsem vam v publiki. Bom nadaljeval tam, kjer je Saša začela. Res je, dolga vrsta je vrsta tržiških olimpijcev, zupani proti petim krogom, so hodili že desetletja in desetletja nazaj, nikomor pa ni uspelo, da bi stopil na stopničke, kaj šele, da bi kdo od športnikov tega formata ali pa še širšega bil tri olimpijade zapored med najboljšimi šestimi na svetu. To je preprosto dosežek za kapo dol, če pa seveda zraven vemo še težave, kaj športnika spremlja na tej poti, od poškodb do še kaj, to najbolj ve sam, pa družina, ki je tudi danes z njim, seveda potem so vse te medalje za Tržič več kot zlate. Meni kot županu mi je najbolj pomembno to, da je tudi zgled številnim mladim. V vrtcu v Deteljci smo imeli mini olimpijado. Tam so znotraj telovadnice nastopali 4- do 5-letniki, ne? In tam so bile slike Žana Koširja, Jakova Faka, ki so jih sami naslikali, tako da enostavno to pove vse. Moram pa izkoristiti tudi to priliko in se Žanu zahvaliti za turistično promocijo Tržiča, ki je potekala vsa ta leta. Ljudje radi pridejo v tiste kraje, kjer trenirajo olimpijski šampioni. Hvala lepa pa tudi za izdatno pomoč pri oživitvi športnega parka v Križah. Če ne bi bilo Žana v Pristavi, njegove ideje, predloga, da morajo tudi mladi športniki nabirati moč na igralih na prostem, potem ne bi imeli vadbišča za moč na prostem in še kaj. Mogoče se je vse skupaj ta kontekst vklopilo tudi to, da ravno zdaj izdatno širimo športni park v Križah, predvsem zato, da bi imel Žan čim več posnemovalcev in pa naslednikov. Še enkrat pa se pravim, velika hvala v imenu vseh Tržičank in Tržičanov.
Hvala lepa gospodu županu. Žanovi uspehi seveda odmevajo v svetu. Čestitkam za uspeh bo o pomembnosti dosežkov slovenskih športnikov z vidika prepoznavnosti Slovenije dodala tudi občinska svetnica in poslanka v Državnem zboru Republike Slovenije Andreja Potočnik. Prosim. Ja, najlepša hvala za to izjemno priložnost, da sem danes lahko z vami, gospod Žan Košir, v bistvu sva sicer podobnih let. Prej bilo omenjeno, da ste vzor predvsem mlajšim, jaz lahko rečem, da ste vzor tudi osebno meni, ker večkrat, ko sem vas poslušala, kakšne prepreke, češ kakšne težave ste šli, ne samo v smislu poškodb, pa tudi v smislu sistema, ki je trenutno vzpostavljen v Sloveniji, se sama vidim večkrat tudi v podobni situaciji in ste mi vzor, da vztrajam in da je možno iti čez vse prepreke in to ste z bronasto medaljo na ta drugih olimpijskih krogu pokazali, da v bistvu se da. Bronasta olimpijska medalja je za našega zlatega tržiškega deskarja zame zlata medalja. Na tem mestu se mi dovolite, da se vam zahvalim za vso svetovno promocijo Tržiča in Slovenije v športu in Slovenije kot take. Še enkrat moj velik poklon, spoštovanje, čestitke in hvala za vas trud, ki ste ga vložili na to. Hvala lepa. Tržič je ena izmed zibelk športnega smučanja na Slovenskem, zato ni naključje, da smo v Tržiču pred nekaj leti odprli Slovenski smučarski muzej. Sodobna muzejska zbirka prikazuje razvoj smučanja od pradavnine pa do današnjih dni. Del zbirke je posvečen začetku in razvoju smučanja v Tržiču s predstavitvijo tržiških šampionov Jožeta Šlibarja, Bojana Križaja, Andreja Jermana in Žana Koširja. In če je še niste videli, toplo priporočam, da si to stalno razstavo z imenom Smuk tudi ogledate. Žan, paralelni veleslalom v Pjongčangu je bil pa tisti, ki je prinesel veliko napetosti, pa pogledovanja proti ciljni črti v polfinalu, soočanja z eno stotinko sekunde in nazadnje tisto sladko slavje in osvojitev bronastega olimpijskega odličja. Tržiški promocijski spot pravi, kdor se je, ta Žan je. Žan, iskrene čestitke še enkrat v imenu nas vseh. Zdaj ti prvi vtisi so zbrani, evforija je za vami, prespali ste. Kako težka, kako pomembna je v tem trenutku osvojena bronasta olimpijska medalja? Ja, zdaj se počutim kao v šol, ker je učiteljica imela velik zapovedati na konc, me je pa htabel poklicala. Ne, definitivno, tukaj se vsem počutim dost domače, vidite, da vsem imamo nekaj za pokazati kot zgodovina. Zdaj del tega, kar ste omenila, so tudi pač naši uspehi. Zdaj, kar ste že omenila muzej, sem se vsem odločil, bom že na začetku povedal, da to čelado, ker sem pač z njo nastopil na olimpijadi, pač bom dal muzeju, ker na ta način jo bom tudi še sam glaj videl, ker bo kaj se bo vmes dogajalo, lahko da jo tudi kje zgubim. Tako da, ja, olimpijska medalja, play, pač kljub vsem tem omenjenim, pač še vedno to počnem zase. Ali. In tako da nima nobene slabe vesti, da bi zdaj on, da bi jaz bil toliko bogi, da bi delal za ostale. Pač, ampak seveda, želim pa pač s tem svojim delom ali pa obnašanjem biti zgled pač mlajšim in tudi navdih tistim, ki pač se spopadajo s podobnimi težavami ali pa če so to sploh težavami, pač s podobnimi situacijami v življenju. Tako da mi imamo pa hvala Bogu vsaj to, no, da na konc nam za en uspeh dajo tisto medaljo, ki je pač zelo simbolična, ampak vsaj toliko smo na boljšem, kar mogoče vsi ostali, ki ste v službah ali pa v politiki ali pa to, kar ja, vas na konc mogoče še noben niti ne pohvali. Če se kaj odpneva, je medalja spodaj? Ja, medalja imam. Sam, da tole pogledam. To sem pa čist pozabil, tako da je. Kljub vsemu, evo ti. To je zdaj medalja, tista pohvala, ki sem jo na konc dobil in bo ostala pač meni večno v spomin, pa
tudi v pogledu na njo pač bom mogoče se na ta del življenja spomnil in ga zaključil kot, da je bil kljub vsem uspešen. Odlično. Žan, pred vašimi športnimi uspehi lahko damo seveda vsi skupaj samo čelado dol. Vi ste jo po tekmi dali na en tak poseben način. Moram pogledati, če je kaj manjka, pa in ne. Kje je bilo takrat več napetosti? V rokah, v glavi, v nogah? Mislim, definitivno sem se mogoče že videl v velikem finalu in vedel, da mislim, že nekako zelo na hit sem videl, da se bo mogoče lahko podal v boj za tisto zlato medaljo, ki je pa vsem bila velika želja, kljub vsemu. In tist dan bi sem imel velike možnosti, da jo tudi dosežem. Pa sem pa mogoče pač samo tist čustven odziv mogel majhen se zjezati. Mislim, sebe ne vidim velikrat v taki vlogi ali pa doskrat. Ne spomnim se, da bi znal pokazati navzven, da sem pač jezen. In je bilo neko olajšanje. No. Čelada je pa pač ustala v enem kosu. No, se mi tudi nismo tega navajeni, zato je mogoče še toliko bolj pod drobnogledom vse. Govorili smo že o motivaciji, govorili smo o vaših uspehih, o tem, kako vplivate tudi na mlade. Mogoče samo beseda dve, Žan, zdaj, ko ste doma v domačem tržiškem okolju. Kakšne imate pogoje vrhunski športniki v Tržiču za delo? Ja, večina se pač ne zaveda, da tudi če odmaknemo vsa tole civilizacijo, ki smo jo postavili, živimo v dokaj ugodnih klimatskih pogojih. To pomeni, da že sama okolica nam ponuja veliko možnosti za gibanje. Vse to, kar so nam pa pač dodali, je pa pač dodatno bogati in tako, ka, pač je tudi že župan povedal, sem si zaželil takrat, da bi imel pač nekak, na nekaj čisto zunanje fitness, sem ga dobil. Zdaj, ok, bomo dobili še pač svoj plet za nogomet. Želim si še kaj teh dodatkov, ampak tudi če tega ni, se jaz sedem na kolo, se pač odpeljem za hišo te okoliške planine in pač tam nekak se najbolj nafilam z vsem skupaj, tako da tist, ki si pač, kama želo dosti veliko, so tudi možnosti vsem dosti visoke. No. Izjemno v Tržiču je tudi Dolžanova soteska. Na treh olimpijskih igrah ste osvojili 6. drugo, 2/3 mesti, kar seveda priča o vaši konstantnosti, Žan. Pa me zanima, po čem razen po medalji si boste letošnje leto še zapomnili. Modra barva vam pristoji? Ja, mislim, pač veliko se dogaja. Zdaj zaenkrat, če smo pač bolj povezani z olimpijado, je bilo tako in tako, pač zelo enotna je pa tam slovenska ekipa, kot sem že večkrat omenil, nekako zbližali smo se vsi skupaj, po dolgem času se počutil, da smo pač ena ekipa, ne, da smo odločeni na pač, ne, deskanje, skoke, smučanje in po tej enotnosti no, sem najbolj zapolnil in seveda po mogoče tem, da po izjemnih pač pogojih, ki sem jih tam kljub vsemu imel, pač vemo, da mi tekmujemo od zunaj, jaz imam pač zdaj vse malo težave z neko mogoče samo zaupanjem in takrat, kaj sonce, veliko lažje obladujem situacijo z to, kar vidim podlago in veliko lažje ocenam, kje, ne vem, je kakšna lukna, kje je kakšen tist del, ki bi lahko posledično sledila napaka, tako da v bistvu so bili zame pač glede na situacijo pač pogoji idealni, izjemo, mislim, izjemo glede na ostale olimpijade, ko je na imu Kanadi padal vse čez dež, v Sočiju tudi so bili zelo, zelo v bistvu zahtevni pogoji, tako da ta je bila tako ena izmed najlepših izkušenj. Še eno vprašanje, Žan, potem pa vas prepustim še ostalim novinarjem. Kitajska civilizacija je najstarejša neprekinjena civilizacija, ki ima dolgo zgodovino pisave in pa več pomembnih odkritij, kot so papir, kompas, smodnik in pa tisk. Zdaj vas pa sprašujem, je možno, da bomo leta 2022 zapisali, da ste svoj kompas usmerili v Peking in poročali o lesku olimpijske medalje, ki vam še manjka v zbirki? Ne vem, v glavnem, že zdaj, ko se šuti Jan olimpijada, sem se doskrat sam sebi zasmojil, pa sem si mislil, da pa še mene zanima, kaj lahko tam sploh pokažem. Nisem točen vedel, kaj se bo zgodil in mogoče pol leta nazaj si še ne upal napovedvati, da bom pač v boju.
želja pa je seveda bila. In bomo videli, kaj me bo pač točen pot vodila in že zdaj sem šel izven tizga, ki mogoče piše v učbenikih sploh tistih ljudi, ki so mogoče povezani bolj z medicino, ampak zaenkrat se počutim boljš in to je pač najbolj pomembno. Hvala lepa, toliko z naše strani, zdaj pa vabljeni tudi ostali, da zastavite kakšno vprašanje Žanu, karkoli vas zanima. Ne povem že vnaprej, 10 minut do 6 bo Žan krenil v staro mestno jedro, do takrat pa vam je na voljo. Žan, hvala. Hvala vam. Je kakšno vprašanje med vami, no, ali bi želel vsak posebej? Saša je imela tako zelo dolgoročni cilj Peking, kaj pa kratkoročni, recimo, naslednja sezona, to je vrata so še odprta, Ja, pač mislim zdaj, če sem nekako bolj optimističen, pomen, videl sem, kako je spet fajn biti del tega dogajanja, da vsem z veseljem tekmujem. Tisti, ki pač mogoče niste toliko sledili, sem po olimpijadi nastopil na še eni tekmi svetovnega pokala, tam bil 10. Zih ni bil to dosežek, ki sem si ga želel, ampak bil na koncu vsem zadovoljen, ni bilo toliko slabo tekmovati in lih ta želja po tekmovanju me definitivno še vleče. Zdaj, če bi pogledal, kaj naslednja sezona sploh ponuja. Naslednja sezona pač ponuja spet eno veliko tekmovanje. Mislim, da je v Utahu, tako kot so me, je pač svetovno in tudi tam še nimam zlate medalje, tako da vse ostalo, mislim, pač stale že imam, tako da pa tudi svetovni pokal pač ponuja veliko možnosti za dokazovanje, tako da iz tega vidika pač motivacije pa pač cilo, ki si jih lahko zastavaš, je zelo veliko možnosti, pa tudi se mi zdi, da na nek način sem se spočil, no. Ne vem pa zdaj, kaj to pomeni točno za pač te težave, ki sem jih pač imel bolj s poškodbami. Hvala, sam še to me zanima, a te replike olimpijskih medalj bodo tukaj omagali? To pa je, jaz ne vem, a že kakšna je tam ali kakšna z muzeja tukaj. Ampak ja, ideja pač ni slaba. Hvala, Alenka, še kdo? Predtej se jaz vprašajo vam, pa to je izvrt, da ima zdaj malo dožnost, da boš malo treniral tudi muzičkanje in tako naprej. Kako se počutiš v tej vlogi? Ja, tako kot sem pač že ostalem povedal, veliko teh mojih zasebnih obveznostih nočem, ampak ja, pač definitivno sem ponosen in se pač lepo znajdem. Znajdeš, mislim, da zdaj noči krajše, pa tako se rekel, da sem dobro študil. Mislim, da ženske točno ne veste, kako je, no, tako da bi lahko meni kakšne svete dajal. Hvala, Vilma. Če je kakšno vprašanje? Verjetno bo želel Žan še kdo posebej kakšen intervju z vami, kot rečeno 10 do 6, do takrat je Žan na voljo. Hvala lepa vsem, iskrene čestitke še enkrat Žan v imenu vseh, upam si reči občank in občanov občine Tržič, tudi direktorice občinske uprave doktorice Metke Knific Zaletel, ki je z nami in seveda vseh, ki vas spremljajo na športnih poteh. Srečno! Hvala vam.